Jaz ne razumem, kako lahko človek, ki ima vse, vse postavi na kocko. Kako boš razložil, ko bo stolu nistal pred tvojo firmo brez služb? Marsikaj se je spremenil. Ne moram ti več pomagati. Ampak nakazila v Luksemburg so šla. Z njimi ne delam več. Kaj hočete? Dokumente, ki jih policija ni našla pri preiskavi. Še vi pogledajte, ko boste mogoče še kdaj videli svojega moža. Lino se ugrabam. Jaz moram najti te dokumente. Že 20 let ne živiš pri nas. Daj, povej mi, prosim, kako si ti predstavljaš, da bo Ana pazila na mamo. A Robertova soba. Robert! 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 Jaz iščem nekaj novega. Nekaj, kar ni še noben sestavo in to bom našel.